Enkrat mi je Smiljan Križe prinesel za tonsko probo, ki ponavadi traja par ur, ne. Ribiško palico sem tle vmes ribe lovil, tik pred začetkom in sem videl eno takšno veliko ribo. Zelo malo se spomnim konkretnih stvari. Moram reči, razen enega splošnega občutka rajanja, zadovoljstva Mariborčanov, enega sproščenega vzdušja, se prav tega se spomnim. Pa zelo veliko takih kratkih filmov, ki jih ne moram sestaviti skupaj nikakor. Ne, nisem to zahecal. Nič nisem bojil. Mislim, da se jaz samega začetka spomnim zveze z tistim malim odrčkom, ki se mu reče Jurčkov oder, Jurčkovi ulici in gospoda Jurčka. To je bil mariborski posebnež, ki se je preoblačil v policaja, v žensko, v vse, kaj je bilo možno. Mislim, da je eno leto celo odprl festival, ne. To je bil en simpatičen posebnež, ki se je oblekel v miličniško uniformo in je pol po Mariboru legitimiral ljudi in tu je legitimiral in vsi smo imeli zelo radi, vem, da je meni dostikrat naročje skočil. Prav red je delal med ljudmi, če je kdo kaj se preveč kričal, pa to je on par nastika skoraj, da nismo rabili. Lent je bil svoj čas, ko se to vse zgodb začelo, tako kot je Predin pisal o Lent, ne, to je bilo zapuščeno, to je bilo ghost town, ne. Vem, da smo sedeli v tej ulici, ekipa, zdaj se točno ne spomnim, mislim, Pivke je bil, Gogo je bil, mislim, Borko je bil, Porto. Smo rekli, to moramo nekaj narediti, to se mora nekaj začeti dogajati. Bili smo študentje, ki smo potovali po vsem svetu, potem smo študij počasi končali in seveda tiste krasne družbe, ki smo jih spoznavali po vseh kontinentih, so nam malo manjkali. Potem so rekli, če mi več ne moramo hoditi okoli, pa dajmo pripeljati te folklorne skupine k nam. Ravno iz tega jedra, bi rekla, iz folklorne skupine, takratne akademske folklorne skupine Študent, je zrasla ideja tako o folkartu, kot kasneje o festivalu Lent. Jaz prvo, ko pomislim na Lent, je ognjemetna. Fešta. Ena zabava. Na Staro trto. Pa na Dravo, zato ker tam piha, pa smo rad doli. Na palačinke. Ja, na pivo, ja, itak. Na trdo delo. Takrat, takoj po vojni, seveda, je bila zadeva ta, da pač ljudje niso imeli ne vem koliko denarja in so ostali, niso odhajali na morje ali pa na dopuste in so ostali doma. In mi smo rekli potem kot zgodba o Gori in o Mohamedu. Če pa ne pride Mohamed Gori, gre Gora k Mohamedu. In smo pripeljali kulturo nekako med njih. Tudi čez 1000 let tu bomo stali. Sonce bo naše srce. Mariborčani so seveda prvo leto sprejeli festival kot neko čudo, ne? In potem se je začel razvijati in domačini smo ga vzeli za svojega. Seveda ob podpori, ne broj sponzorjev, ne? Brez tega seveda ne bi šlo. Dvignila si me zna do neba. Lent je bil od nekdaj dejansko najlepši začetek poletja, kar si ga lahko človek zamisli. Vsak dan se nekaj dogaja. Doživetje, veliko doživetje. Sam se nič ne zgodi. Ja. Dogajanje, 16-dnevno,
ki ga ne moreš pozabiti. Družabno, fantastično, prekratka. Ajde, partije! Ajde skupaj! Začeli smo z Ray Charlesom, potem B.B. King, James Brown, Jimmy Witherspoon, Tanja Marija, na drugem festivalu Dublinersi. Vse je bilo v pričakovanju, ne? Se bo išlo, se ne bo išlo. Kje bomo našli, recimo, ne vem, določene vrste viskija, konjaka, ne vem, to, kar so imeli, ne, kot zahteve v pogodbi in tako. In seveda smo tudi ugotovili že, da je to, zdaj ne vem, če smem to reči, ampak da je to bolj muha menedžerjev, ne, ki hočejo svojim varovancem pripraviti pač čim več, zaradi tega, ker smo opažali, ko so umetniki zapustili garderobo in šli prenočiti v hotel, da je potem veliko teh stvari ostalo nedotaknjenih, ne. Vedno poskušamo ponuditi tem umetnikom naše lokalne zadeve, ne? Od hrane pa seveda tudi do pijače. Včasih seveda se tega nismo upali, smo letali po, ne vem kje, po Avstriji, pa kje za nekimi sortami viskijev, ki se pač tu niso dobile v tistih letih. Tvoj fant iz pozabljenih let. Šel sem pozdravljen na vašo kmetijo, rahitična glintana, mleko in med. Posodili smo se iz študentskega servisa njihovega Mercedesa, takrat sem prvič vozil avtomatika in smo imeli, lahko bi rekel, Driving Miss Daisy, samo barve ljudi so bile različne, torej jaz sem sedel spredaj in vozil Ray Charlesa, on je sedel za mano, ves čas bral, seveda bral in pri sabi, malo sva se tudi pogovarjala. Spomnim se tudi Jamesa Browna, edini umetnik, ki mu po koncertu nisem šel dati roko, zaradi tega, ker nekaj tako prepotentnega in neprofesionalnega, kot pa je bil on, predvsem pa njegovi italijanski menedžeri, še v življenju nisem videl. Sta vstajala zvona, oj, ko je sonce polizalo roso iz jutranjih trav. Lent je Orto Maribor. Brez tega je Maribor mrtev, ni nič. Maribor takrat res pokaže svoj pravi obraz. In bi mogli se potruditi, da bi vso leto živeli za Lent pa z Lento. To je postal že sinonim našega mesta. Dež je seveda, smejem se zato, ne, ker dejansko po 20 festivalih ti druga ne preostane, kot da se nasmehneš, ta je stalni spremljevalec. Krožijo že anekdote ali pa dovtipi na ta račun, da ni festivala Lent, če na prvi dan ne dežuje. Danes zjutraj, ko sem se zbudil in je bil dež na Ptuju, sem rekel, vse je v redu, če dežuje, potem je z Lentom tako more biti. Zato, ker suhega Lenta pravzaprav ne poznamo. Magnifico. Je imel koncert in se je vlilo dobesedno, kot mi pravimo, s kabla. In ljudje so vztrajali. Vztrajali so na tribunah in Magnifico je stopil na rob in je rekel, če vas pere dež, bo tudi mene. Jaz sem hotel dol, meni bi se zdelo normalno, da ne bilo koncerta več, še elektrike je zmanjkalo vmes. Ampak ljudje pa kar niso šli, pa so kar stali in to bi bilo res, jaz se nisem upal iti dol, če so oni tam, če njih ne moti, kako ne, mene moti, ker sem vse malo zakrit. Jaz se raz topim z okolico, in se utopim z njimi vsakič. In zanimivo je tudi to,
da ta dež občinstva nikoli ne prežene, pravzaprav jih še več potegne, zato ker gre za neko kljubovanje vremenu, gre za druženje kljub temu, da Bog joče nad nami trenutno. Ne? V glavnem, še neka stvar se je zgodila, medtem ko se je utrgal oblak, elektrike je zmanjkalo, mi smo špilali naprej na suho, ki na nek znak sem rekel, ajde zdaj vsi na 1, 2, 3, 4 zapojemo skupaj, tako kot sem rekel 1, 2, 3, 4, tako je prišla elektrika nazaj. V bistvu sem imel narejen šov, sem nisem vedel. Zmer se nekaj neverjetnega zgodi tle. Mi smo rasli iz ene male skupine prijateljev, pa pridobivali nove, tako lajkali smo, ne, kot se temu reče moderno, ne. Lajkali smo nove člane Lenta, ne. Zdaj pa vedno znova prihajajo mladi, spreminjajo ta Lent z parkom, z udarnikom, z, ne vem, stand-upom. Se pravi, sveža kri prihaja, mi pa počasi odhajamo, ne. Seveda smo si skozi želeli, da bi enkrat prišli v mestni park, ker je pač to se nam zdi najbolj primerno okolje za otroke, za družine, za eno sproščeno gibanje brez prometa, v naravnem okolju. Iz tega, kar je bilo včasih mišljeno samo za otroke, se je danes razvilo seveda v eno dogajanje za vse starostne skupine. Niso samo delavnice za otroke, ampak tudi za odrasle, kakokoli naj rečemo, pa za odrasle, ki so seveda po srcu še vedno otroci. Duhovno sporočila, paradiž za vse prisotne. Peace and love. Mislim, da ga nima. Mislim, da ni tako globoko. Ja. Morala biti taka ladja, gori pa vsi ameriški glumci, Steven Seagal, Kevin Costner, Goran Višnjić, Rade Šerbedžija, vsi hollywoodski igralci gor. In zdaj bi ti toto ladjo pelo mimo Hrvaške in bi rekel, na štangas jo vrži, na štangas. In bi jo čist počasi mimo Hrvaške rekel. Zato, ker če jo počasi mimo. Ja, že pred 20 leti so ljudje stali pri šanku, se pogovarjali, izmenjavali izkušnje. Ko je France opadal avto pri vulkanizeru na tla in se razbil, Franca ni vzdržal, preleto je v gostilno do prijateljev in jim je razložil. Je rekel, pubeci, samo malo, Tončka, daj rundo za vse, ne boste verjeli, kaj se mi je zgodilo danes pri vulkanizeru in seveda za bilico neke zabavne interpretacije, ki je veselo nasmejal. To je začetek stand-upa. Moj put do Maribora bio dug. Bilo je vruć, malo padala kiša. Ali sve je bilo u redu i sad sam sretan da vas je toliko našlo ovde da prisustvujete ovom veličastvenom festivalu Lenti koji imate u Mariboru svake godine. V tem trenutku se nahajamo na znameniti lokaciji z mednarodnim nazivom, ki mu pravimo groblje loših stand-upe. Tukaj bodo končali vsi, ki jim ne bo uspelo. Lent je zame 200 evrov, 250 bruto s potnimi stroški in sendvičem na benzinskem. Upam si reči, moj otrok.
Ne znam si predstavljati poletja brez lenta. In potem jaz njemu nazaj, kaj je težje, liter olja ali liter vode? No je pogled pravi, liter je liter. Kar me moti glede lente je to, da naprimer bi lahko bilo 350 neto. Moti me tisto tipično mariborsko štajersko, pa vse je isto, pa draga je pijača, pa nima nobene izbire, pa skupine so brezvezne, kar pa dejansko ni res, če imaš malo raziskovalne žilice pa preveriš, odkriješ marsikaj novega. Mogoče nisi slišal za neko skupino ali pa neki projekt, na koncu pa ugotoviš, da je to nekaj fenomenalnega. Ne zajebavam, Lent je tako. Festival Lent je bil tisti, ki je odkrival prizorišča, vedno nova in nova, vedno nova dvorišča. Poglejte, zdaj so mi strašansko ljuba v letošnjem letu recimo živa dvorišča, v katerih naši sodelavci reintegrirajo in stanovalce, ki so na teh dvoriščih, in umetnike, in obiskovalce od drugod. Mogoče so to dejansko trenutno meni najljubša prizorišča, majhna, intimna, ko dobim SMS-o pol enih zjutraj, na dvorišču dežuje, ampak 100 ljudi pleše v dežju. In to so tiste stvari, ki seveda festival Lent delajo enkratnega. Kakšne barve Lent? Kakšne barve Lent? Za mene je zelene, čeprav je malo dreves. Pisane. Rdeče. Modre. Zeleno je veselje pa zdravje. Tak je občutek imam. Zaradi modrega neba, modre reke, modrih ljudi, ki ga ustvarjajo. Barva je modra. Modre! Mavričasto čaroben. Se nam je zdelo, da pač tudi Lent rabi po 12 uri, kar kakovostno ponudbo, da se lahko ljudje grejo zabavati, ko je koncertov konec. Predstavi se dejansko obiskovalcem Lenta na nek enakovreden način elektronska glasba in se postavi ob bok bendovski glasbi, ob bok mladim urbanim bendom, naprimer, kar smo tudi letos naredili z sodelovanjem z Mladinim odrom. Mladini oder je v bistvu oder, ki nudi možnost mladim in izvirnim ustvarjalcem, da se pokažejo širši publiki, ki je publika Lenta. Jaz sem na Lentu vsako leto zaljubim v nekaj. Jaz sem se enkrat, ne. Na dan Lenta sem prišel s svojo prvo ljubeznijo skupaj. Pred 16 leti sem tam spoznala mojega prijatelja. Kar povej? Parkrat, ne vem, 3-4 več, ne vem. Tak, ne zares, ne, ampak ko si mlajši, se to večkrat zgodi. Po čem Lent diši? V prvem bi rekel čevapčiči. Če se sprehodiš po promenadi, diši po morskih dobrotah. Po pomladi, po veselju. Potem lepinje, ja. Po glasbi, po hrani, po pijači. Po novem, starem, znanem, neznanem. Drugače pa diši, če se malo metaforično izrazim, po prijateljstvu, druženju,
po prijetnih trenutkih. Čisto odvisno, kje se nahajamo, ampak v glavnem pomenu pa dišijo po zvezdah. Na to se je rodilo še eno gibanje. Pripeljali smo iz Ljubljane gledališče Ane Monro, ker smo želeli imeti tudi festival uličnega gledališča. Torej, marsikdo ne ve, Ana Desetnica festival je nastal v Mariboru. Predvsej časa je veljalo, da so v bistvu Mariborčani dosti bolj odprti, dosti bolj topli ljudje kot Ljubljančani. Zdaj pa mislim, da to ne velja več. No? Zdaj pa pač nekako se je cela Slovenija homogenizirala. Če ne je bilo Lenta, tudi nas ne bilo. Ne? Hvala Lentu, da si. Najbolj pomembna stvar je, se mi zdi, na Lentu to, da so lokalni prebivalci vzeli to kot nekaj svojega. To je najbolj pomembno pri vsakem festivalu. Takrat je festival dober. Če ga ustvarjajo na nekem umetnem nivoju, samo to, da bo nekaj nikdar ne zaživi. Imamo takih primerov v Ljubljani zelo veliko. To pač Lent ni, ne. Lent je nekaj, kar se mi zdi, da Mariborčani s ponosom nosijo. Vsak najde nekaj zase, ne? Otroci so, starši so v parku, rockerji so pred Večerovem odru, ti malo starejši rockerji na Jurčku, ena taka bolj zahtevna publika na džezu. Ljudje so se v vseh teh letih najdli svoj prostor pod soncem na Lentu. V bistvu je, da gremo dalje. Ne? Končali sigurno letos ne bomo s festivalom. Ne? Glede na to, da sem rastel s tem festivalom, ne, si želim, da on ne ugasne, pa niti jaz ne. Tisti, ki še ni bil najprije, ne danes, ker je kol dan, moče drugo leto, ne.